Spoštovani osamosvojitelji, poslanke in poslanci prve demokratično izvoljene skupščine, spoštovani član takratnega predsedstva, ministrice in ministri osamosvojitvene vlade in drugih vlad, dragi prijatelji, gospe in gospodje. V Sloveniji bo drugače, ko bomo svojo himno peli in ko bo v njej omenjen tudi slovenski narod. Spomladi leta 1990 smo imeli v Sloveniji prve demokratične volitve po drugi svetovni vojni. Na njih je s programom demokratične in samostojne slovenske državnosti zmagal Demos, koalicija izvorno demokratičnih strank slovenske pomladi. S temi volitvami in ne šele leta 1945 je nastopila Svoboda, kot je v svoji odločbi številka 3779 jasno povedalo Ustavno sodišče Republike Slovenije. Te volitve so omogočile politično podlago za postavitev lastne države, o kateri so sanjali številni slovenski rodovi. Jesenski meseci pred 20 leti so bili ključni za konspirativno pripravo zametka slovenske vojske in za natis slovenskega denarja. Po slovenski vojski je zadišalo s postrojem brigade Moris v Kočevski reki 17. decembra 1990, en teden pred plebiscitom, po slovenskem denarju pa v istem času iz Celja. Brezplodne so debate o tem, kdo je tehnično prvi predlagal izvedbo plebiscita. Ključno v tej zvezi je troje. Da je zmaga Demosa z državotvornim projektom osamosvojitve plebiscit sploh omogočila, da smo za njegovo izvedbo dosegli široko politično soglasje, da so državljanke in državljane Republike Slovenije osamosvojitev tako enotno podprli. Tisti, ki smo po liniji zakonodajne ali izvršilne oblasti prevzeli ključne naloge osamosvojitve do proglasitve samostojne države, v času njenih priprav po plebiscitu nismo čutili enotnosti, o kateri se govori danes. Zgodila se je spet ob vojaškem napadu Jugoslovanske ljudske armade. Zmagali smo vojno za Slovenijo, obranili smo slovensko suvereno državnost kot največji narodno-politični dosežek slovenskega naroda. Tisti, ki so se borili in nekateri tudi padli, se niso borili za ideologijo, za stranko, za privilegije ali za vodilno vlogo kogarkoli, ampak za dobro vseh, za svobodo in demokracijo Slovenije. Ta vojna je Slovenke in Slovence povezala na domoljubnih, državotvornih in demokratičnih izhodiščih. Ta vojna ni delila, ampak združevala. Tej vojni je sledila svoboda za vse, ne samo za nekatere. Vladajoča koalicija se z njo ni borila za prevzem oblasti, to je osvojila z demokratičnimi volitvami eno leto prej. In seveda ni šlo samo za vojno. Vojna je bila najtrši in zmagovit preizkus širšega demokratičnega in osvobodilnega prizadevanja, v katerem so sodelovali literati, kulturniki, politiki, gospodarstveniki, novinari, diplomati, razna gibanja in pobude. Projekt osamosvojitve ni samo ključni narodno-politični dosežek slovenskega naroda, je tudi nov politični izraz slovenskega skupaj. Je izraz takratne slovenske politične zrelosti. To, mislim, je temeljna in zavezujoča resnica o osamosvojitvi. In govori sama zase, je bistven del slovenskega zgodovinskega spomina. Treba pa je reči, da dogajanje po osamosvojitvi ni vedno odražalo te resnice. Prišlo je do interpretacij in delitev, ki jih ne vidimo v skladu z duhom osamosvojitve. Prišlo je do neljubih napetosti med veteranskimi organizacijami. Visoka državna odlikovanja so dobili ljudje, ki so nasprotovali osamosvojitvi. V zvezi s tem je prišlo do manipulacije z veteranskimi organizacijami. V teh letih se je redko omenjalo Demos. Jože Pučnik je doživel omalovaževalen odnos. Ne govorim o zaslugah, govorim o verodostojnosti in o političnem bontonu. Osamosvojitev se je relativiziralo s potiskanjem v območje drugih projektov in drugih interesov. Zadeve so šle tako daleč, da si celo nosilci najvišjih državnih funkcij niso bili na jasnem, kdaj se je začela slovenska vojska. Po mnenju nekaterih šele po osamosvojitvi.
Marsikdo med veterani se je, zlasti po kontroverznem odlikovanju Tomaža Ertla, operativnemu in simboličnemu nosilcu totalitarnega režima, znašel v osebni dilemi. Kaj zdaj? Zakaj smo se borili? Smo imeli res demokracijo pred letom 1990? Je teritorijalna obramba res več kot 30 let komaj čakala, da osvobodi Slovenijo? Smo podaljšek nekega drugega projekta in interesa? Bomo molče sprejemali potvarjanje zgodovine? Vse več osamosvojiteljev je v zadnjem času izražalo željo, da je treba zadeve razčistiti, vrniti osamosvojitev v območje njene lastne resnice, veteranstvo pa obraniti pred poskusi manipulacije ali prisvajanja za namene zunaj osamosvojitve same. Pobudniki novega veteranskega združenja želimo kot osamosvojitelji ohranjati pošten, jasen in celovit zgodovinski spomin na osamosvojitev v duhu, kot se je zgodila. Samo tako se lahko izognemo delitvam in nepotrebnim napetostim. Prepričani smo, da je po 20 letih napočil čas za širše pojmovano veteransko organizacijo, v kateri se bodo lahko prepoznali vsi, ki so dejavno sodelovali v projektu osamosvojitve oziroma ga podprli. Številnih akterjev sedanje veteranske organizacije zaradi svojega značaja ne morejo pokriti. Novo združenje ni vopreki s sedanjimi veteranskimi organizacijami in je odprto tudi za njihove člane. Ne bo pa odprto za tiste, ki bi hoteli osamosvojitev vpreči v interese, ki so zunaj njenih namenov. Osamosvojitev je pomenila epohalni in enkratni prelom s totalitarnim redom. Zato je Sloveniji kot suverenemu subjektu tudi odprla evropsko in svetovno politično perspektivo. Novo združenje bo skrbelo, da se zgodovinski spomin na osamosvojitev ne bo mešal ali zamegljeval z interpretacijami oziroma interesi totalitarne narave. Pobudniki smo prepričani, da je za našo skupno prihodnost pošten zgodovinski spomin izrednega pomena. Osamosvojitev ponuja najboljša izhodišča za sožitje v različnosti za nove skupne imenovalce. Mladi ljudje morajo vedeti, zakaj je do osamosvojitve prišlo in kaj pomeni v kulturnem, političnem in zgodovinskem smislu. Mladi rod mora vedeti, kaj nas je delilo in kaj nas je združilo. Dragi osamosvojitelji, gospe in gospodje, danes ne ustanavljamo stranke, ne gibanja in se tudi ne ukvarjamo s problemi dnevne politike. Želimo pa z našo pobudo ponuditi možnost delovanja tistim, ki želijo odnos do osamosvojitve razvijati v skladu z njenimi nameni, z njeno naravo. Prepričan sem, da bo naša pobuda za novo veteransko organizacijo naletela na širok odmev pri vseh, ki si želijo široke, močne in suverene veteranske organizacije na osnovi poštenega zgodovinskega spomina in z mislijo na vso Slovenijo. Dobrodošli. Hvala. Naslednjega mikrofonu vabim gospoda Tomaža Ertla. Spoštovane dame in gospodje, dovolite mi, da tudi jaz kot drugopodpisani član inicijativnega odbora Združenja veterani slovenske osamosvojitve podam kratko obrazložitev svoje odločitvi sodelovanja v inicijativnem odboru. Splošno oziroma skupni razlogi članov odbora za ustanovitev nove veteranske organizacije so opisani v drugem odstavku, druge točke in v tretji točki predloga programskih izhodišč, ki ste jih prejeli skupaj z vabilom, zato na tem ne bi izgubljal časa. Dovolite pa mi, da dodatno pojasnim mojo osebno oceno stanja. Da je stanje nacionalne zavesti in tudi samozavesti v slovenski družbi nasploh po 20 letih samostojnosti pristalo na izjemno nizki ravni in da trendi za prihodnje ne obetajo nič kaj boljšega, je že kar splošno znana trditev in resnica. Razdeljenost slovenske družbe je postala tako očitna, da ima človek mestoma občutek, ki ga najkrajše lahko ponazorim s prispodobo.
Kot da se druga svetovna vojna in z njo tudi državljanska vojna na slovenskih tleh sploh še ni končala ali osamosvojitev Slovenije pa še ni začela. Žalostno in težko je nemočno opazovati, kako se delitve, ustvarjene v državljanski vojni in po njej, evidentno že prenašajo na mlade generacije. Celo na tiste, ki so rojene v samostojni Sloveniji. Medtem ko vrednote osamosvojitve, ki so združile slovenski narod, še pokukale niso skozi vrata vzgojno-izobraževalnega sistema. Vse to, milo rečeno, ni dobro in kliče po nujni ureditvi razmer. Ugotovitev, da stanje ni dobro, je nujni in prvi temeljni predpogoj, da bi stanje lahko sanirali. Dovolite mi, da v nadaljevanju kratko predstavim moje videnje geneze problema, s katerim se danes skoraj 20 let po osamosvojitvi soočamo. Osebno vidim globalno v ospredju dva temeljna vzroka in sicer. Prvi, da osamosvojitev in demokratizacija Slovenije ni v zadostni meri pretrgala čustveni vezi za Jugoslavijo in režimom, ki je vlada v njej. Ne eno, ne drugo, tako uradno kot v nacionalni zavesti, ni evidentno označeno kot negativno, temveč postaja vse bolj relativizirano. Vizavi tega pa se le težko uveljavljajo evropske norme. Nova nastala država Republika Slovenija ni naredila vse potrebno, da bi se vrednote osamosvojitve in demokratizacije v dovoljni meri uveljavile kot imperativ vrednostnega sistema v družbi. S tem so ostala priprta vrata za reinkarnacijo tistega, kar naj bi že zdavnej umrlo in bilo pokopano na smetišču zgodovine. Murphy je pa tudi naredil svoje. Znotraj teh dveh generalnih virov problema, tako kot sem jih predstavil, pa je niz dejavnikov in okoliščin, ki so pripeljali do tako skrajne točke krize vrednot, s kakršnimi se soočamo danes. Med temi dejavniki želim v svoji tedanji in sedanji vlogi še posebej izpostaviti enega, ki ga osebno uvrščam med narekovajih najzaslužnejše za katastrofalno stanje. To je tisto, kar bi lahko opredelili s pojmom vojno veteranstvo in kvazi vojno veteranstvo v Sloveniji, kjer vlada kar nekaj fenomenov in anomalij brez primere. V skrajni eskalaciji politizacije in instrumentalizacije večine veteranskih organizacij osamosvojitvene vojne v zadnjem obdobju v glavnem temelji tudi moja odločitev za pridružitev k inicijativi za oblikovanje nove veteranske organizacije. Preprosto ne vidim drugega izhoda, kajti sistem v obstoječih tistih veteranskih organizacijah, ki so nastale po osamosvojitveni vojni in so sčasoma postale instrument politike, ki ima v bistvu cilj razvrednotanje pomena osamosvojitve in posplošeno poveličevanje neke druge vojne kot temelja osamosvojitve Slovenije, je tako notranje blokiran in na pobude in kritiko nedopustnih nepravilnosti povsem neodziven, da ga znotraj preprosto ni mogoče več spreminjati. Veterani slovenske osamosvojitve ob vsem tem ne moremo in ne smemo biti ravnodušni. Časa za ukrepanje pa po moji oceni ni na pretek. Temeljno poslanstvo veteranskih organizacij slovenske osamosvojitve bi moralo biti uveljavljanje, negovanje in krepitev in prenašanje vrednot osamosvojitve na mlajše rodove, ter s tem krepitev nacionalne zavesti in samozavesti. Pod pogoji, ko so veteranske organizacije večinoma instrument za doseganje političnih ciljev določenih strank oziroma političnih grupacij, pa tega poslanstva preprosto ni mogoče uresničevati. Zato rešitev iz popolne blokade vidim edino le v ustanovitvi takšne veteranske organizacije, ki bo izključno predana osamosvojitvenim vrednotam, katerih neločljivi del je tudi demokratizacija. Prepričan sem, da smo z današnjim dnem naredili prvi korak k vzpostavitvi takšne organizacije.